Dobro jutro vsem, malo tole rahlo turovno jutro, ker bo absolutno ni izgovor, da ne bi mogel malo pomigati. Za vse, kar me še ne poznate, moje ime je Anže, jaz sem ta drug del ekipe Vitalnice, Anže, kako je prav Aran. Upam, da ni danes dobro preveč razočaran, ker ni Hane, danes pa jutro ste z mano. Potem naslednji teden se pa spet menjava s Hano, tako da skratka vsako jutro ob 8.15 se dobimo tukaj na Lidlovem Facebooku v živo in pa na tem prostoru in skratka pomigamo. Tako da, še jutro. Danes sem za vas pripravil en nabor vaj, gibljivosti. To je v bistvu en protokol vaj, ki jih jaz v bistvu uporabljam vsakič pred zaogrevanje, preden resno potreniramo. So pa čisto lušne za v bistvu malo pomigati, raztegati, jaz daj naredim to, če v bistvu ne športam prek dneva, pa saj to, da se večkrat raztegnem, po domače rečeno. To je to, da je počakamo še malo, če bi se še nekdo priključil. Dajmo, vse narabite prav velik, 2 kvadratna metra, lahko ste tudi v pijami, ne bomo nič posebni počeli takšnega, da bi rabili se ne vem kako pripravljati. V končni pazi lahko tudi v posli naredite. Sam dajmo. No, še malo vam damo. Tako da, dajmo. Če imate kakšno plazino, lahko ste tudi na tleh, na tepihu, ni noben problem. Evo. Meni je tukaj kar vroča rata, da bička lokam odprl. Tako. Jaz vam bom lepo malo bom govoril. Predvsem bom pa pokazal, kar pri kakšnih vajah ni kaj veliko za govoriti. Upazili boste, da se jaz na levo roko vedno bom uprl na zapestje. To pa zato, ker imam lev zapestje poškodovan, ker se mi zdaj že kar vleče 2 meseca, pa žal mi nič bolj. Takole, gremo v položaj vse 4, pa začnemo samo. Pritisnemo ledven del močno gor, pogledaš gor, daš trebušno steno, pritisneš gor. Pa gremo 8-krat. Čist počas začni. To je to. Zjutri vse malo poka. Moram priznati, da jaz zjutri nisem najboljši. Tudi sam vedno treniram bolj popoldan kot ne. Zjutri mogoče kakšen kardio, ja, ampak da je pa prav resno treniral, pa žal mi ne paše. Gremo z rokami naprej. Pritisneš ledveni del močno dol. Ledveni del pa ramenski raztegneš. Najprej sredino. Greš čez za 45 stopinj. Pritisneš. Gremo spet sredino. Gremo čez, pritisneš, zadržiš. Dobro, iz tukaj gremo spet, položajmo vse 4. Pol teže je na dlaneh, pol teže na kolenih. Čakaj, se bom jaz mogoče malo zavrtel, da se bo bolj videl. To je to. Zdaj pa gremo rotacije. Zarotiraš, pogledaš za roko. Ne bi tukaj preveč elegantno, ampak kakor gremo malo z močjo, pogledaš za roko, bum. Boke pa probaš držati čim bolj na mestu. Tudi, gremo 5 vsaka stran. Pet, evo, gremo druga. Tri, še 2 stisneš. 5. Prej me je zemelj, zdaj me pa ne več. Naprej nadaljujemo takole, uležeš se na trebuh, roke odročiš in greš z nogami čez. Pritisneš noge. Tako, gremo spet. Najprej dvigneš nogo, kakor gre, potem pa lepo pritisneš, kar malo zadržiš. Pa gremo vsako stran 3-4-krat.
Še enkrat druga. Še enkrat druga. Tako. Potem pa iz tega izpeljamo naprej. Se uležeš na hrbet. Meni je najlažji kar obrn s kolenom, z komolcem prijeti koleno. Z drugo roko primaš čez bležen in pa močno pritisneš nogo k seb na noter. Pa kar držiš. Dajmo tole držimo 20 sekund. Tole je vetka mišična skupina, da jo približno malo zmehčamo. To še malo držiš. Tako, zdaj pa iz tega položaja bokoj čez pritisneš, pa pogledaš za roko. Tisneš, čutiš razteg na ledvenem delu, glutealnem zadnjem delu stegna. Pa kar pogledaš, pritisneš. Dobro. Ponovimo enako z kontra nogo. Pardon, malo za moj počen glas, ampak jutro je še, pa mečkam sem se tudi prehladil. Držiš. Še, kako spušča, prav čutiš, kako se mišica zmehča, kako spusti. Dobro, gremo čez. Pogledaš kontra od noge. Dobro. Tako. Zdaj pa navežamo naprej. Se uležeš. Pravi kot v kolenih. Roke stegnene in gremo iz tega. Pogledaš za roko. Odpreš trup. Pet ponovitev v vsako stran. Čist klasična, to vsi poznate, razteg zadnje dela stegna. Eno nogo pokrčeš, drugo stegneš, pa gremo najprej za isto roko na strani noge, pa lepo držiš. Počasi ne popušča, ne na silo, greš tam nekje, do kjer gibljivost dopušča in tam ustrajaš. Na zgornji meji še prijetnega, bom rekel tako. Zdaj pa, da še hrbet vključimo razteg, gremo še s kontra roko deleč čez. Pa kar držimo. Malo prav čutiš, tako ko se sprostiš, kako mišica popusti, lahko še povečaš amplitudo. Iskreno, meni je to veliko lažje, zamenjamo nogo. Početi popoldne, ko sem res dobro ugret, dobro aktiviran, zjutraj sem kar precej trd. Ker pa ni izgovor. Dostikrat se hecamo tako s fanti, pa smo v športu, a ne? Pa kaj je najtežje pri športu? Začeti. Včasih je res težko začeti, ampak potem si pa vedno presenečen, koliko se potem po opravljenem treningu aktivnosti res boljš počutiš. Še držiš malo. Dobro, ok. Nadaljujemo. Evo, tole bo naš položaj. Ena roka naprej, nazaj. In pa kontra roko se opreš v tla. Tako. Zdaj pa gremo s komolcem čim niže k gležnu, pritisneš, odpreš ponovno. Čutil boš tukaj močen razteg zadnjega dela stegna hrbta. Lahko koleno kar malo naprej v stran potisneš. Kaj gremo? Dol. Zarotiraš petkrat. Dol. Zarotiraš. Še enkrat. Pet, jih imamo. Zamenjamo stran. Ta je moja slabša. Pročutam, sem veliko trši. Eden. Dva. Tri. Štiri. Pet. Dobro, pa kar ostanemo v tem položaju.
najprej samo pritisnemo bok naprej, kar držiš, se postaviš po konc, raztegneš v pogibalke, tako, da se pa s kontra roko opreš v koleno in pogledaš delaš nazaj, čist pokažeš kontra, pa kar zanihaš, probaš držati. Ok, isto probujemo s kontra nogo, imamo dve. Se še obrneš, pogledaš. Ok, smo že skoraj na polovici. Mogoče kakšen šluk, jaz sem čist suha usta, te moram vmes govoriti. Takole. Ok. Nadaljujemo pa stoje, jaz bom dal v stran, ker vem od blazina. Postaviš se mečken širši od ramen, stopala so lahko rahlo naven in gremo v globok počep. Najprej si samo poglej. Raven hrbet, s komovci med kolena, pritisneš narazen in pri tem težiš, da je hrbet raven. Ne? Tukaj je malo odvisno, koliko res si gibljiv, raven gremo dol, pa držiš. Pa kar gremo, kar malo se poigraš tukaj, malo začutiš. Tako, držiš, kar držimo, pritiskaš narazen, čutiš razteg, forsiraš raven hrbet, ne sme biti tako, raven si, ni najbolj udoben položaj, priznam. Tako, zdaj pa gremo iz tukaj, iz tega položaja, pa daj, malo stan, več kam spust noge, da ne bo težko. Lahko se tudi malo zadihamo vmes, ne? Takole. Mislim, mogoče sam jaz rabim, da se malo zdiham. Dobro, gremo še enkrat, ponoviš, gremo ta položaj, zdaj pa gremo iz tega, spet rotacije, pogledaš za eno roko, crka. Gremo vsako pet, izmenično. O, še dve imamo. Dobro, zdaj pa iz tega položaja, se primaš za prste in dvigneš boke, raztegneš zadnji del, dober, pa kar malo spet, dvigneš, stresaš, da se bomo orang pripravili, pa da orang naredimo. To se pravi, gremo spet v globok počep, raven hrbet, primaš se za prste in iz tega dvigneš boke, kukar jih lahko, a ne? Zdaj, če ne moraš stegniti nog, se trudiš do tam, kaj jih lahko, držiš, pa spet gremo dol, potisneš kolena na ven. Probaš imeti kar skozi glavo v isti točki. Pa spet visoki boki, raztegneš. Smo že dva naredili, gremo še tri. Pa še enega, cak. Odlično. Zdaj pa iz tega, gremo v stolo široko, kar orang. Tako na nekje 90%, kakor lahko greste. Pa najprej samo visimo dol, se malo igraš, greš z rokami naprej, pa močno pritisneš boke dol, čutite tukaj v pogibalke, kar zadržiš, pritiskaš boke dol, pa greš nazaj, se odpreš z rokem, pa greš z boki močno nazaj, čutiš, kako se čist drugače mišice aktivirajo, pa se samo sprostiš, zibaš dol. Pa gremo zdaj iz tega na eno stran. Zadržiš. Dobro, pa spet visiš. Tako, pa stopimo tako v širini ramen. Pa se čist sproščen, ne forsirat, ampak sproščeno to, da boš čutil predvsem razteg v ledvenem delu se, pa zadnji del stegna, meča, samo visi, sproščeno, kukor pač lahko, ali če prideš do kolen, prideš do kolen. Samo sproščeno visiš. Če kar boš čutil, kako se mišica sprosti, še malo lahko da, še malo. Tako, zdaj pa gremo še enkrat ponoviti eno koduno odprej, bo šla boljš. Gremo še enkrat kolena narazen, držiš, kar gremo boki dol, primaš za prste, greš gor,
Zdaj, če prste, greš gor. Zdaj, malo več se ful pozna. Veliko lažje naredim. Še enkrat. Dobro, zdaj imamo pa še eno, ki smo že odreti, pa lahko. Upora in gremo. Zelo podobno je uni prej, ko smo šli z nogo čez, samo da imamo tokrat uporo na rokah. In sicer greš z nogo delač čez, te noga obrne okol, se stegneš. Visoki boki, držiš. Tako, spet veš nazaj. Uporo pa skontra. Držiš. Oh, super. Gremo še do drugo. Še enkrat držiš. Visok boki. Stegnaš. Gremo še enkrat od kontra stran. Kar malo se mi urosilo čelo. Dobro, še enkrat se usedamo. Pa še enkrat gremo zadnjega stegna hrbe. Tudi zdaj smo se malo zmehčali. Bo šlo veliko lažje. Kar držiš. Držiš. Probi kar, zapri oči, se sprost, vzdržuj položaj 20 sekund in boš videl, kako bo po enih 10 sekundah mišica popustila pa omogočala še večjo amplitudo. Kar držiš, jaz moram več tukaj narediti. Dobar. Zamenaš nogo. Gremo še to drugo nogo enak. Tako, da vam pa samo še eno zadevo, tako da kar vstanete. Zadeva zgleda smešna, ampak meni zelo všeč. Rečemo, kada obiramo hruške, gre pa takole, pa si boste pa predstav. Raztegneš, raztegneš. Skratka, z eno oko segneš delač gor in pa kontra noge na prstih. Čutil boš razteg trupa zelo močno. Skratka, kar veš, raztegan. Moš pa res kar malo nasilo se stegan gor. Potegneš. Meni je lažje, če stisneš pest. Gremo, petkrat, vsaka stran. In pa še enkrat v sproščen predklon. Sproščen. A prideš do tal? Če ne prideš, je cilj zdaj, da ne treniramo, da se dotakneš prstov s stegnanimi nogami. Da si bomo lahko enostavno zavezali šljivance. To je to z moje strani za danes. V bistvu ste vi meni razgibali, ker jaz danes zjutraj tole ne bi počel, moram priznati. Zjutraj, ker sem se zbudil, nisem bil preveč olimpijski. Zdaj da se prav fino počutam in kukor glede na to, da sem v športu, pa treniram, pa je to moja profesija, ampak sem vsakič znova presenečen, koliko se po treningu ali pa po kakršni kolektivnosti potem boljš počutaš. Tako da, to je to. Vidimo se jutri, 8.15. Jutri bomo naredili večkrat bolj power trening, zelo klasične vaje, tako da bomo cel telo vključili. Potem pa nadaljujemo cel teden, v naslednjem tednu, 8.15, s Hano. Skratka, ostanite z nami, spremljite nas tudi na lidl.si/italnica, na Instagramu in pa skratka na Lidlovem Facebooku v živo, 8.15. Se vidimo in pa hvala, da ste bili z mano.